Minister, ki je v Metliko prišel s sodelavci, je pomiril polno dvorano kmetov in vinogradnikov. Uspeli smo zaustaviti, da zaradi novega izračuna katastrskega dohodka pride letos do škode. To smo bili uspešni in tudi soglasni v parlamentu, zato sem vesel. Jaz verjamem, da bomo sedaj uspeli izračune tako pripraviti, da bodo pošteni in bodo veljali za naslednje leta. Pomemben pa je tudi dogovor, da bodo poslej kmetje dobili izračun katastrskega dohodka leto dni vnaprej, pravi minister, ki verjame, da tudi zakon o obdavčitvi stvarnega premoženja, ki je v medresorski in javni obravnavi, ne bo obremenil kmetov, saj je pridelava hrane prioriteta Slovenije. Jaz verjamem, da je večinsko mnenje v Sloveniji, da stvarno premoženje, ki je kmetijska zemlja v uporabi ali pogost v uporabi, ali kmetijski objekti, ki služijo namenje proizvodnje hrane, to vrstno premoženje, da ni potrebno in da ni smiselno in da ne sme biti obdavčeno. Sicer pa je oba predloga zakona pripravilo Ministrstvo za finance in ne za kmetijstvo, je poudaril Židan. Njuna vsebina pa je prišla v javnost še preden sta bila usklajena. Upam, da se takšne napake v prihodnosti ne bojo dogajale, da bojo zadeve najprej uskladili znotraj ministrstev, potem na vladi, potem pa šele v javnost. Ker ljudje po nepotrebnem razburjajo. Udeleženci 3 ure trajajočega posveta so bili zadovoljni z vizijo in odgovori ministra, ki je odgovoril na vsa njihova vprašanja in nazorno razložil aktualno in tudi novo kmetijsko politiko Slovenije.